nekaj besed v vodo je potrebno, zato ker v tej zbirki je pravzaprav kraj in čas dogajanja in subjekt pesnjenja je sam Primož Trubar. In sicer neke noči in naslednjega dneva, leta 1565, ko je bil prisiljen oditi dokončno iz Ljubljane in v bistvu zapustiti celotno svoje delo. Tako da cela zbirka je pravzaprav ena dolga pesniška meditacija o tem, kaj je smisel pravzaprav jezikovnega ustvarjanja in kaj je smisel v bistvu duhovne identitete nekega naroda. Prerokba. Na to deželo sem se bo izlil škarlat. Bo to mlado vino? Bo še topla kri, ki kar mezi iz niče v nič? Bo utripajoča vera? Orakelj tu prekanjeno molči. O, reče videc, bog sam, edini, mračno, rdeči bog v vsem. Mysterium magnum, to so besede, s katerimi je apostol Pavel označuje zakon, se pravi, zvezo moškega in ženske. Ko zvečer se slačiš v spalnici, mi vedno nekaj govoriš, nič posebnega, ali vsakdanje stvari. A kaj, ko ravno se tedaj umivam v drugi sobi, pluskam z vodo in ne slišim dobro. Žal mi je za te besede, ko testament ljubezni so odcrljajo v praznino, kjer nisva skupaj. Nikoli jih ne bom zaslišal, nikoli razumel. Tudi večni se tako razgalja vsako noč in mi še peta, da ne slišim več. Zaradi šuma vode, zaradi želje očistiti se z lastnimi rokami. Oporoka. In ker odhajam in če se kaj zgodi, otrokom zapuščam, ne vem, kaj bi rad zapustil. Ne vem, kaj bi lahko. Ne vem, kaj je ostalo, razen te plesnive hiše. Zlom misli, kup knjig, ki jih nihče ne bere. Kaj bo čez tisoč let ostalo od vseh teh naših prizadevanj? Entuzijazem, naše zidanje kultur? Ne vem, kaj bi rad zapustil. Ne vem, kaj bi lahko. Ne vem, kaj je ostalo. Rad bi verjel lažem, vašim in še svojim. A nihče ne bo upravičen po svojih delih. Register und Zumarisha Nihalt. To je naslov pač Trubarjevga kratkega spica, v katerem povzema svoja dela. Zdaj vate več ne verujem. Zrem te, ko me zreš. Dih, smisu, brezno, en sam Bog. Zrem te slepo, ko v tvojem zrenju sem. Ti si edini. Zdaj moram s trudom verovati v ta tvoj nežno kruti svet in svojo bežno dušo, da brez slovesa ne izgineta kot pozni sneg na zgodnem soncu. Thank you very much for attention. Hvala za pozornost.